Dober dan in dobrodošli nazaj na mojem kanalu. Moje ime je Tamli in danes bomo posneli malo drugačen video. In sicer kot vidite smo v Robloxu. Kar bomo pa delali v Robloxu, boste videli v minutki. Predtem pa bi vam rad sam povedal, da pri 1500 naročnikov bomo naredili en poseben stream. Tako da, če še nisi, razmisli o tem, da stisneš ta rdeč gumb spodi. Prav tako, če vam bo video všeč, ne pozabi da stisneš lajka. Zelo pomaga. Upam, da boste uživali. Ok, torej, kot vidite smo mi v Robloxu. In danes sem se odločil, da ne vem koliko skaj gleda Netflix ali pa kakšne streaming servise. Ker lahko vidite razne filme pa oddaje. Glavno zdaj je ful popularna oddaja oziroma serija Squid Game. Kaj se gre v bistvu za denar, se koliko 100 ljudi ali nekaj zbere. Se ne vem koliko je, ne, čez 500 jih je po mojem. Mislih. Tekmujejo za denar v različnih otroških igrah. Kot so green light, red light, se pravi rdeča luč, zelena luč, se rabiš ostati, ko je rdeča, ko je zelena, pa greš. In bomo mi probali, koliko daleč bomo prišli danes. Preden si pogledate video do konca, dajte v komentarje zapisati, koliko daleč mislite, da bomo prišli. Ne vem točno, koliko je igr, mislim, da jih je 6 ali 7. Nisem zih. V glavnem, ja, zapišite spodaj, do kaj mislite, da bomo prišli. Ne pa počakamo, da se ta igra začne. Ok. Ja, zdaj smo tukaj, spravo gledamo, verjetno rabili kam še iti. Ko se že tače tukaj, ja, takole, evo. Kaj mislite o mojem skinu, vi? Jaz sem številka 57. Zanimivo. Pa da bi moče lahko danes prijemo do 57 lajkov. Zdaj se če, ok, torej rabimo zdaj... Prije do prve igre v 40 sekundah, a nam bo spelo. Kaj rabimo klejt? Tam ima pištola. Kaj je to za ena pištola? Nisem zih. Neka avtomatska, verjetno. Okej. Posupnice rabimo jih, dobro. Da vidimo. Pam, pam, pam. Imamo še 15 sekund. Gospod, kam je zdaj treba iti? Naprej očitno ne smemo, ne? Desno rabo mi to, okej. Dobro, čez bela vrata. Jej. Zdaj smo po črni sobi. Koliko je ljudi? Veliko ljudi hoče tekmovati za dar, očitno. A je to tam ona strašljiva lutka? Ok, danes igramo torej zeleno rdeče igro. Ko je zelena, lahko hodimo. Ker rdeče se pa rabimo ostaviti, če se ne ostavimo, nas ustrelijo. Ok, to mislim, da ni več otroška igra. What the hell? Ok. Jaz bom igral varno. To je bil ustreljen. Ok. Jaz bom igral varno. Okej, da vidimo, da bom sam tekel. Come on, come on. Ok, zdaj sem ustavil. To mi je bil en strelen, what the hell? Okej. Kako to ni bil strelen, da se je premikl, what the hell? Shit. Žalostno, ja. Zelo žalostno. Damo se. Dajemo safe. Pa Bibi je na scoreboardu. Imamo to. Yes, let's go! Nismo umrli v prvi igri. Let's go! Sam še 200. Dobro. Dajem sem 42, nas je ostalo, what? Okej, dajmo mi sebe kle poiskat. Vse sem stopil na sebe. Okej. Ne, do druge igre rabimo iti. Pomanj, da bi bila ista pot, kjer je bila prej. What the hell je to? Okej. Dobar, ja, ista pot je.
Ne vem točno kaj je druga igra, mislim, da je druga igra neki s piškoti povezana. Nisem zih. Mislim, da je. Upa, res, na nekem igrišču smo, pa mislim, da te oblike bomo rabili izrezati. Ali dobiti ven iz piškotov. Ena izmed teh, nisem točno zih. Tako da. Malo me je strah, zato ker ne znam, ne vem, če bom znal izrezati to obliko, tako da mogoče bi bil to konc. Bo konc, stisnite like. Ja. Če mislite, da nam bo uspel, stisnite like. Če mislite, da nam ne bo uspel, pa stisnite v rdeč gumb za naročitev. Ok, kar ramo mi... O, ne, zvezdo ramo izrezati. Ja, strah me. Oh-oh. To se ne bi smelo zgoditi. Oh-oh. 5 sekund. Let's go! Oh, to je bilo stresno. Tisti, ki ste ga nam uspeli, zapišite to v komentar. Ja. Tega nočem več delati. Oj. Dobar, gremo se po top gun spustiti. Enega so... Wow, par jih je umrl. Ja. Ok, domnevam, da v bazi nova igra. O, zmagal sem... A, to je bil neki... V vosku se mi zdi. Samo še 23 nas je. In še vedno stojimo. Kaj nam je zdaj? Aja, čakamo na vse. Kaj je pa naslednja? Zdaj igra, ki še vem, da obstajajo, je njivna... S frnikolom je ena. Pa s steklom. To je pa vse, kar se spomnim. Ja, mogoče si moral malo pogledati Squid Game-a. Ima doknado to, zdaj pa da vidimo, ja, ista pot, kot gre prej. Ej, alo, alo, se če vam veš, kjer je igra pa naslednja. Fernikole? Rekel je Fernikola, presežem, da je rekel Fernikole. Okej. Okej, on se je zmotil, zlagal se nam je, vlečenje vrvi bo. O, ne. Okej, torej mi ramo njih potegant dol, okej. Kaj ramo klikam to? O, let's go, 10. Okej, 10. Zeleno ramo zdaj, okej. Da jih dol povečam, dobro. Dajmo, dajmo, dajmo. 20. Let's go, 10. Let's go, zmaga smo. Vice gleda močnejši, let's go. Ajmo, sam še 11 je. Še malo pa mi bo uspelo. Mislim, da naslednja igra pa Sofer Nikola. Najtežja je pa... Steklen most, ker tam steklo razpada in... Ja. Strašno. Okej. Imamo to. Let's go. Alo, alo, kje je tle stranišče? Nema. Ni stranišča, kva? Ja. No ja. Če da še stranišče nima. Rabimo zmage, da gremo lahko na stranišče, očitno. Okej. Kaj je četrta igra? O, frnikole. No ja, tukaj nas bo pol preživel. To ne vem, če bom jaz rabo igrat, ma, Nikola, gre na to, da sem sam. Let me... win. Ja. Hehe. Zdaj mi bojo pustili zmagati, očitno. Bomo videli. Da vidimo, če jih lahko podkupimo. We can accept debit card, credit card, or you can sacrifice a goat. Okej.
Îți treabă că mi-e tal? Ok, uccidno, non mi interessa, sto che non si può, nice, in mezzo potrebbe nascere un arresto, let's go. Definitivo non mi sono potuto stragiare da questo sgrì. Definitivo non è. Definitivo non è. Evo. Let's go, non ho preso per ciò che è. Sono scesa se. Shit, se mi sa da è steclo. Se ne muoto mi sa da è steclendo. Non è sciavereto una strinsce, mi sa da è tamè una strinsce. Ampak mislim, da je zdaj steklen del na vrsti. O, a je tale slučajno VIP? Tako ima rdečo. A je to VIP? Ja, ali... O. To ni fair. On je VIP. What the hell? Najke oblečen kakor stražari. Tu mislim, da tale neki kulfada bi prišel do zmaga. To ni lepo od njega. Hello, hello. Oh, pa še Rusi. Zanimivo. Oh, freak. I will pay you a dollar. Ne vem, zakaj je tisti tekst. Ok. Torej, prvi je desen. Drugi je levo. Ok. Tu smo videli, kaj so se obarvali, zeleno. O, oh, shit, nam bo ratal za svoh. Mene je strah. Ok, tam, tizga smo videli. Dva naprej levo. Ok, ta je tudi levo. Ok, on je desen. Pol ta je levo, to smo videli. On je desen. O, sem še 4 smo. In do sem smo prišli. Naprej pa nisem vam videl. O, shit. O, shit. Mene je strah, ne vem zelo sem, ampak mene je dejansko strah. Ramo gledat, kjer se zeleno obarva. O, shit. Come on, bait, bait, bait. Sem še 3 stakle so. Spravo, imamo garantiran 400. NE! Kaj se je zgodil? What the hell? Se lahko revivam, se lahko revivam. Buy Rubux. Neee, 300 stane, nimam sloh, Roblox se lahko. Aha. Ok, dva sta preživela. VIP dejansko dober bit. Če bi rad ti videla en moj gameplay kakor VIP, bom pogledal kako se to naredi. Pa bom mogoče igra kakor VIP in bomo definitivno zmaga. Je pa nekaj kaj ta zadnja igra. To me tudi zanima. What the heck, Klasos? Veš kaj šnapca, pač to rabam, to rabam zmer. Ok, torej rabiš to do zelenega... Aha! Rabiš ga ven iz zelenega kroga vršt, ov. Rdeč je zmagal. Ok. Upam, da ste uživali v videu, če vam je bilo všeč, pa bi radi še to videli, stisnite like, pišite v komentarje, pa se vidimo v naslednjem. Adios!